V preteklosti, ko so bila morja še čista in brez mikroplastike, smo seveda za zadostno količino maščob omega-3, pravzaprav dovolj je bilo, da smo pojedli ribe. Ne? Torej, dobili smo dovolj maščob in se s tem nismo ukvarjali. No, danes pa, nažalost, temu ni tako. In zato je ob meni Jelena Dimitrijevič, torej certificirana nutricionistka, ki mislim, da je pravi naslov, da nam lahko pove, ali pravzaprav sploh lahko še iz hrane dobimo dovolj omega-3 maščob, ali je že to problem, Ratu? Ja, je rato problem predvsem zaradi tega, ker v hrani ni dovolj omega-3. V bistvu, ko govorimo o ribah, pri meni se gre tudi za nek etični pristop, ampak ko to damo stran, kot si že sama omenila, ribe so zdaj onesnažene, veliko je težkih kovin, tudi parazitov. Pač na tak način tudi, ko jemo tudi preveč rib, vplivamo na biodiverziteto samega tega okolja in obstajajo tudi drugi viri, ki so veliko boljši. Naprimer, kar se tiče dobrega vira omega-3, je to olje iz alg, ki bi ga jaz dodala kot nek prehranski dodatek. Tukaj sta dve verigi omega-3, DHA in EPA. Ampak, ko govorimo o nekih rastlinskih virih, to je alfa in olenska kislina, iz katere tudi nastajata te dve drugi verigi. Govorimo o čija semenih, lanenih semenih, specifična semena, ki jih mogoče marsikdo ne pozna, sanča inči semena. Sanča lahko so, inči. Tako, okay. Lahko so olja tudi iz teh semen, tudi konopljina semena so relativno dober vir, orehi, jagodičevje, različno, tudi zelena listnata zelenjava in tako naprej. Ampak stvar je v tem, kako se bo tudi v našem telesu pretvarjalo, če bo prava pretvorba v tiste druge verige, ki jih potrebujemo. Problem nastane zaradi tega, ker pojemo preveč omega-6 esencialnih maščobnih kislin in na račun tega se seveda zmanjšuje uporaba omega-3. Zdaj, zakaj pravzaprav naše telo sploh potrebuje omega-3 maščobe? Ja, nujno je potrebno za naše celice. Mielinsko ovojnice je zgrajena iz lipidov, iz maščob in tukaj brez omega-3 pač nastaja tudi do težav, do nekih tudi vnetnih procesov v telesu, srčno-žilno obolenje ali nasplošno. Za ta sistem je omega-3 nujen. Tudi za možgansko funkcijo, za našo kožo je ključen. Če imamo tudi neka autoimuna obolenja, absolutno nujno potrebna zadeva, tako da ne moremo preživeti, če nimamo zadostni količin omega-3 v svoji prehrani ali kot nek prehranski dodatek. Zdaj so povedali torej, kaj pravzaprav vnesti v telo, a ne? Ja. Da jih dobimo dovolj. Kaj pa pravzaprav ni fajn, da zaužijemo oziroma jemo, ker nam v bistvu dejansko pobira omega-3 iz telesa? Problem je, kot sem že omenila, v tem ravnovesju med omega-6 in omega-3. Omega-6 je povsod, v procesirani hrani, tudi recimo v semenih, oreških, tudi če so hladno stiskana olja, povsod je nek presežek, razen recimo to čija, lanena semena pa ta olja. Povsod je nek presežek omega-6, tudi v mesu, tudi v ne vem, neki hrani, ki je vnaprej pripravljena. In te dve maščobne kisline tekmujeta med sabo, tudi za neki encimski funkciji. In pač zaradi tega, tudi če mi vnesemo dosti omega-3, se zna zgoditi, da ga naše telo ne izkoristi maksimalno. Tako da pač je treba jesti bolj kakovostno in paziti res na uravnotežen vnos živil, ki vsebujejo več omega-3, se pravi, naj niso to ribe, ampak da so neki rastlinski viri, plus jaz vedno pravim, da je še olje iz alg prisotno olje. Zaradi teh drugih dveh verig in potem smo obskrbljeni in zaščiteni in naše telo dobro deluje. Ok, za sam konec še eno izjemno pomembno vprašanje. Ne? Kako pa mi vemo, ali imamo pravzaprav dovolj omega-3 maščob, nam bo telo kako sporočilo, torej da potrebujemo večjo zalogo? Ja, lahko se delajo, če bi hoteli res imeti številke, analize delamo celega spektra različnih maščobnih kislin, ki so v našem telesu. Tukaj na podlagi tega dobimo res bolj jasne rezultate, drugač pa se pojavijo težave ali s srcem ali z ožiljem ali možganska funkcija začne pešati ali se pojavijo težave kot so demenca, Alzheimerjeva bolezen, Parkinsonova bolezen, avtoimuna obolenja. Takoj pomislimo, da tudi imamo pomankanje omega-3. Koža, težave s kožo, to je tudi tipičen znak ali z očmi recimo, če so neke težave, lahko je pomankanje omega-3. Tako da delamo neke analize, preverjamo stanje in se trudimo, da redno dodajemo dobre vire omega-3. Jaz se recimo spomnim, ko sem na noseča, takrat so zelo veliki ginekologi govorili, ja, omega-3. Zakaj je torej v času nosečnosti tudi tako pomembno? Ekstremno pomembno, posebej v zadnjem 3 mesecu zaradi razvoja možganov pri otroku. In če pač mama ne uživa dovolj omega-3, se lahko zgodi neka poškodba in se ne razvije otrok na pravi način. Tako da pač nekateri nutrienti so res nujno potrebni. Odlično. Jelena, hvala za vse te informacije. Tako da omega-3 so definitivno maščobe, ki jih moramo jemati in biti pozorni to, da jih torej vsak dan unesemo dovolj. In kot smo slišali, torej ribe več niso tisto pravo. Dajte se poslužiti torej kvalitetne hrane, ki vsebuje torej zdrave maščobe in pa, kot je rekla Jelena, torej orečki in olja. Olja iz alg.
Evo, zabeleženo, zapišite si pa hitro v trgovino, da dobite torej svojo zalogo omega-3.